Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo spet pogovarjali o eni zelo pomembni tematiki, in sicer, zakaj moraš kot podjetnik vedeti, kdaj nehati prodajati in kdaj zelo pozorno poslušati. A ne? Spet bomo začeli z eno zgodbo. Jaz, ko sem zaštartil kavo na domu, ker je bil poslovni model mečkam bolj kompleksen, ker smo mogli v bistvu financirati kavne avtomate vnaprej, se pravi, jaz kupim kavni avtomat, ga dam stranki v uporabo in vse to stane, poglaševanje pa zaloge, sem rabil investitorja. In najdel sem v bistvu rešitev prejemu bližnjem kolegu, ki mu gre zelo dobro v karieri in sem mu zelo hvaležen za vso pomoč. Sem prišel do njega, ampak ja, la je reči, da bi lahko mogoče neki denarja mi posodil za posel. Ne? In ko sem prišel na sestanke, je bilo, kolikor sem bil že do sedaj stokrat navajen na meni, da pač osebo prepričam, da bi bil moj investitor, da bi mi zaupal vame, da zaupal projekt in da da nek denar. Ne? To nisem počel prvič v karieri, ker sem delal toliko različnih stvari, sem bil to že zelo dobro navajen in naučen, to sem delal že milijonkrat. Ampak tokrat je bilo pa nekaj drugače, nekaj zelo pomembnega. In sicer, ko smo začeli malo bolj debatirati o samem poslovnem modelu, je ta oseba dokaj hitro prepoznala neke pasti, neke nevarnosti in me na to upozorila. Rekla, kaj pa če te bo ljudje ogoljufali? Sem rekel, jaz pa ne bojo, se ljudje so pošteni, no pa se je enega, dva, se lahko prijavimo na policijo, izvršbe. Ne? Pa rekel, kaj pa če ne bojo prevzemali kapsul? Ne? Kaj pa če to? Kaj pa če to? Jaz sem bil po svoji glavi prepričan, se ta poslovni model je v teoriji res delal, kot ena švicarska ura, vse se je prepletalo, ampak ljudje niso teoretična bitja, so čustvena, so neodgovorna, IQ se razdeluje po neki normalni porazdelitvi, kar pomeni, da imaš glih tok, da imaš pol nadpoprečno inteligentnih, pa pol podpoprečno inteligentnih ljudi, se drugače odzivajo na vse te stvari. Ne? Ampak jaz tega takrat nisem se zavedel, ne? Sploh pa je bila moja naloga v tistem trenutku, da jaz njemu vse možne skrbi, ki jih on ima, odpravim, ne? Ker jaz njemu prodajam zgodbo, jaz moram njega dobiti, da on investira vame, da da denar, ker jaz brez njega ne moram delati. Ne? Se pravi, vsako skrb, ki on da, moram imeti jaz pripravljen zelo dober odgovor na to. In šele potem čez čas, čez kako leto, ali pa pol leta, ko so se začele stvari komplicirati v poslu, ne? Posem del, da je ta oseba imela zelo prav. Ne. Ampak jaz ga takrat nisem poslušal, ker sem bil fokusiran na prodajo. Ne. In to, ta moment mi bo vedno ostal v spominu. Zdaj, ko vidiš, Sandi, pismo, moraš odvedati, daj nehati prodajati, pa daj poslušati. Ker tis feedback bi bil veliko več vreden, če bi ga dejansko sprejel in spremenil poslovni model, ker bi verjel, da se lahko to zgodi, več vreden, kot tista njegova investicija. Oseba se potem odločila in je dejansko posodila kar nekaj denarja in sem mu za to res hvaležen, ko smo zaštartili posel, smo vrnili ta denar potem. Ampak ja, sem ga prepričal, on mi je dal zelo pomemben, zelo, zelo realen feedback. 80% stvari, ki jih je on previdel, so se dejansko zgodile potem. In to se mi ni prvič v življenju zgodilo. Tudi ostali investitorji, podjetniki, ki sem jim pičil ideje, predstavljal, jih poskušal prepričati za investicijo, so jih postavljali neke stvari, ne, ker to so izkušnje. Ampak jaz jim nisem zaupal, jaz sem mislil, pa sej, veš, moje je, da jim prodam, sej ne vejo, sej ne more vedeti, jaz se ne strinjam z njimi, ne, ker sem bil trdoglav, prodajnik, ne. In zato tudi vam želim zdaj svetovati, povedati, ko boste na nekih takih sestankih z uspešnimi ljudmi, tudi če boste nekaj prodajali, tudi če jih morate prepričati v nekaj, vse prvo zelo dobro poslušajte. Zelo, zelo dobro poslušajte, ker se zna zgoditi, da te stvari, te slabosti, ki jih oni izpostavljajo, pomankljivosti, velika večina teh stvari se lahko dejansko zgodi, ne? Imajo prav, ker to so izkušnje zadnje. A ne? In če boš ti ne boš dopustil te možnosti, si dost na slabšem. Dobro posluši, zapisi te stvari. Doma še trikrat premisli v tej smeri. Imam mogoče prav, kaj pa če res gre v to smer? Kaj lahko jaz spremenim? Imam lahko bi plan? Kaj, ne? Pa potem šele prodaje. Tako da se moraš tudi zavedati, ja, da kdaj prodajaš, pa kdaj poslušaš. Pa to ni samo za nek odnos med investitorji. Kadarkoli boste svoje delo predstavili nekomu, tudi če ta oseba nima direktnih izkušenj iz tega, dajte ga poslušati, ker to, kar vam govori, najbrž govori dobro namerno, govori to iz svojih izkušenj. Ne. Ni nujno, da vse res, ne, seveda ne smete poslušati vsega, ampak imejte pa tisto kljukco v glavi, kaj pa če ima prav, ne? Ker tako se lahko marsikatero skrb rešite. Ne? In do teh ugotovitev, ki jih je on prišel v parih milisekundah, sem jaz rabil, da sem jih dojel kako leto pa pol, pa da smo potem spremenili to. Če bi šel v štartu s tem znanjem, če bi mu zaupal, če bi verjel, ne? Bi bilo marsikaj lažje. Tako da ja, ni vse v prodaji, veliko več tudi v poslušanju. Hvala, da ste bili z mano, se vidimo v naslednjem videu, pa se veste. kavnadomo.si, naš sponzor, kavni avtomati, kavne kapsule. Pa sandimuhelic.si, spletna stranka, imate ogromno znanja in podjetniškega in osebni rasti in mojo knjigo, ki je
Ful dobra, morate jo prebrati, sploh če vas zanima podjetništvo, vas bo krono potegnila, ker so vse te zgodbe opisane iz osebnega vidika, kako sem razvil te podjetniške posle, kaj sem se naučil iz vsake zgodbe, pa ne samo podjetništvo, tudi o puncah in drugih neumnosti, ki sem jih počel v življenju. Se vidimo v naslednjem videoposnetku. Čau, čau.